Drage gledalke, jutri je naš praznik. V nadaljevanju si bomo pogledali nekaj dejstev o ženskah in o zgodovini 8. marca. Vsako leto se 8. marca po celem svetu praznuje mednarodni praznik, Dan žena, ki ga v številnih državah praznujejo kot državni praznik. Dan žena je mednarodni praznik ekonomske, politične in socialne enakopravnosti žensk. Prvič so ga začeli praznovati leta 1911 v Avstriji, Nemčiji, Švici in na Danskem. Zgodovina dneva žena sega v leto 1857, ko so ženske delavke zaposlene v tekstilnih tovarnah v New Yorku organizirale protest. Uprle so se nečloveškim delovnim pogojem in premajhnim plačam. Po 2 letih so ustanovile prvi delavski sindikat, da bi tako lahko vsaj poskusile zavarovati in si pridobiti nekaj osnovnih pravic na delovnem mestu. 8. marca leta 1908 se je na ulicah New Yorka zbralo 15 tisoč žensk in zahtevalo krajše delovne ure, boljšo plačo in volilne pravice. Njihov slogan se je glasil Kruh in vrtnice. Kruh je simboliziral ekonomsko varnost, vrtnice pa boljšo kakovost življenja. V maju je Socialistična stranka Amerike razglasila zadnjo nedeljo v mesecu februarju za državni praznik žensk. Uradno priznanje mednarodnega praznika Dneva žena je sledilo leta 1910, ko je na mednarodni socialistični konferenciji v Kopenhagnu nemška feministka in socialistka Klara Zetkin predlagala priznanje mednarodnega praznika žensk. Njen predlog so sprejeli in Dan žena namenili počastitvi boju za ženske pravice z vključeno pravico do volitve. Boj za enakopravnost žensk pa so potekali tudi v Sloveniji. Tako je že leta 1897 začel izhajati prvi ženski časnik Slovenka. Prvo žensko društvo je bilo ustanovljeno leto dni kasneje. Pomembno leto se je pisalo 1906, ko je Marija Urbas kot prva Slovenka doktorirala in sicer iz filozofije na Graški univerzi. Ženske v Sloveniji so se že močno približale enakopravnosti s tem, ko je bila leta 1945 uzakonjena tudi splošna volilna pravica.